Sem Matej Kök, igralec odbojkarskega kluba ACH Volley Ljubljana in prihajam iz Medvod. Dobrodošli v Medvode. Medvode so mestece z pestro zgodovino in bogato kulturno dediščino. Te dobrine, podedovane iz preteklosti, Medvošanom veliko pomenijo in smo na nje ponosni. Ob lepem vremenu največ časa preživimo ob Zbiljskem jezeru, kateremu zaradi velikega števila labodov pravimo tudi Labodje jezero. Je izjemno zanimiva turistična točka, ob tem pa tudi izjemno pomemben življenjski prostor za mnoge vrste ptic. Stari grad, imenovan tudi Smetniški grad, se nahaja na manjši vzpetini vzhodno od Zbiljskega jezera. Razvaline gradu presegajo lokalni pomen, ter se uvrščajo med pomembnejše v Sloveniji. Zelo obiskano je tudi golf igrišče, eno najsodobneje opremljenih v Sloveniji. Vabljeni v Medvode!